Сливят, нас там мерам час, штопам, дозирам с копалку. Где там наибольший жима чопич из прошичьи длаки. Куда? Толе позерис, брат. Толе позерис. Tu je strokovna obdelava mesa. Točno. Od strokovnega žar mojstra. To je moj pripočnik David. Kakšni so občutki? Kličaj ga tudi piroman. Kakšni? David piroman pomahaj k vam. Kakšni so občutki, ko pečete meso? Živalsko primarni. No pa poglejmo, kaj že pečemo. To je krompir, upamo, da ne bo zažgan, pa špardelčki. Meso bo pa še prišlo na vrsto. Njama. To meso dajemo v oljno paco. Tole bo čevapi in kaj pa imamo tam? Mojster odpri, mojster piroman. Krusljak, piščanec po kitajsko. Zdaj, vam tečem odpri. Nežno. Ok, bomo videli. Se vidimo, ko bo konec peke, da vidimo, kaj bomo spekli. Do takrat pa... Dokrat pa šampanj sami. Do srečo. Zdaj smo na sredi, žar, mojster, prosim za reprezentacijo. Kaj boste povedali? Zdaj smo osvojili tehniko visokega ognja in pa zniževanje vročine s tole ploščo. Vidite, jo tle lep luknasta ploščo, a ne? In potem imamo v dveh nivojih bolj vroče stvari spodaj, manj vroče zgorej. Tele srkajo ognjene zublje iz strani zadej. Zdaj pa krotim nad ognjevarno luknjesto ploščo, da ni gori. Ja, vidimo zelo gori, tako da bo nekaj pečenega. Vidite, lepe meso, slasno, dišiče. Wow. Torej, ste na dobri poti. Zelo na dobri, da danes ne prismodim krompirja. So srečo. Se še oglasim. Evo, zdaj bomo najedli zamenjavo, zato ker se spodaj bo preveč zažgalo. Sem namedli. Tako maknemo zgodnjega nadstropja, potem vzamemo ven tole, da v miru obrnemo in vrnemo v spodnje nadstropje. Najbližino, to delaš v zredi. In zamenjamo vrstni red. Voilà. In obrnemo, evo. Imenujejo nas tudi krotilci ogna ali žarmorici, ali. Vsak žarmorici mora imeti svoj barski stolček, kaj ne? Tole vam gre odlično. Ja. Moram spet zamenjati, če ne bo krompir posmojen. Tega bom dozel sem. Ali naprej. To je najdebelejši. Jede. Tudi naprej. Ok. In menjava. Hvala. Žar mojster pleše, se pravi, da je zadovoljen. Bomo malo pogledali, kaj je tlele. Wow, njama. Krompirček, mesek, kruhek. Mane si roke. Kako je zdaj? Kaj mislite? Ste zadovoljni? Meseni uživ.